Torej, v društvu Vilim Julijan se zelo zauzemamo, da bi se področje presajanja novorojenčkov, ki se nam zdi eno ključnih zdravstvenih področij, bolj sistemsko uredili. Torej, na tem področju se dogajajo velike spremembe, torej napredek medicine velik in napredek tehnologije je zelo velik in hiter in tu se odpira da širše možnosti, torej v številu bolezni, ki jih je in ki jih bo mogoče testirati. In zato je potrebno, da se v samo razpravo, katere nove bolezni se bodo vključevale v presajanje, vključi vsa zainteresirana javnost, da se to uredi tudi, torej, da bi se oblikovala neka nacionalna koordinacijska skupina, ki bi seveda o tem odločala in da se sprejme na nacionalni ravni ustrezna strategija, s katero se predvidi celoten postopek presajanja, da se tudi predvidi, kako se bo to področje v Sloveniji razvijalo v prihodnosti in da se tudi sprejme ustrezna zakonodaja. Dolga leta in desetletja je bilo na podlagi kapljice novorojenčkove krvi mogoče s presejanjem ugotoviti dve redki bolezni. Nedavno se je to razširilo na 20 bolezni, zdaj jih bo v tem naboru že kmalo 40. Vendar te spremembe, ki so res izjemnega pomena, seboj prinašajo tudi številne dileme. Vi jih poznate od blizu, zato pomagate tudi staršem, ki pomoči ne dobijo pri nas, da to poiščejo v tujini, kadar je treba, kadar druge rešitve ni. Mogoče lahko s konkretnim primerom ilustrirate, pred kakšnimi izzivi se starši znajdejo. Ja, tragična značilnost redkih bolezni je žal ta, da za večino teh bolezni še vedno nimamo nobenega zdravljenja ali zdravila. Na drugi strani pa se v zadnjih letih dogaja čedalje večje število raziskav na tem področju. Torej, kot je že bilo rečeno, medicina zelo napreduje, genetika, genomika in tu se odpirajo možnosti za nove terapije, ki jih včasih ni bilo, predvsem za genske terapije, za zdravljenje z biološkimi zdravili. Ampak seveda razvoj ima določene faze in ta zdravila niso takoj na voljo. Torej, mine veliko let, preden neko zdravilo pride v klasično uporabo. Hkrati se podpirajo neke možnosti na začetku razvoja zdravila, ko so razne klinične študije, ko so neke preizkusne zdravljenje v tujini upeljujejo, uveljavljajo, da bi se pa le ti otroci to notri vključili. Torej, in zato smo v društvu Vilim Julijan začeli s projektom Upanje za male borce, s katerim iščemo možnost zdravljenja za te otroke v tujini. Fantek, za katerega v zadnjem času po celem svetu iščemo to možnost, je fantek Miloš, ki ima bolozno epidermolizo. Povedali smo se številnimi strokovnjaki po svetu in zelo držimo pesti, da ga bo dejansko sprejeli v študijo. Zaenkrat se stvari zelo dobro odvijajo. Pa hkrati nudimo skozi ta projekt staršem, ki pa so napoteni na neko zdravljenje v tujini, vso pomoč in podporo pri tem birokratskem urejanju dokumentacije, če se je zelo veliko in je pač ob tem veliko stresa tudi starši doživljajo. Dejstvo pa je, da so prav starši tisti, ki najbolje vedo, da zdravje in življenje nekako nista samoumevna. Bi morda o tem lahko nekaj malega povedali tudi o vaši izkušnji? Ja. Na tem mestu bi seveda najbolje to znala opisati Gregor in Nina, starša fantka Viljema Julijana, ki je imel eno najtežjih možnih redkih bolezni, gangliozidozo, za katero ni bilo nobenega zdravila, hkrati pa je bolezen zelo hitro napredovala in v bistvu je bilo fantko napovedano, da bo živel samo 2 leti. In v bistvu sta skozi Viljema Julijana dala čez vso zgodbo, torej vso kruto realnost teh bolezni, kjer ti dobesedno otrok počasi umira pred tvojimi očmi, pri čemer ne moreš narediti popolnoma nič, da bi ga pomagal, da bi ga pozdravil in lahko sta mu samo stala ob strani, torej 24 ur na dan, 7 dni tedna in 365 dni v letu. In seveda je to za vsakega starša, ki je s tem soočen, največja preizkušnja v življenju. In zato mi vemo, kako
močno je potrebna podpora v taki situaciji, kako potrebuje celotna družina podporo iz vse svoje okolice. In to je tudi eno naše glavno sporočilo o pomenu podpore, ki se moramo dati in pač da se moramo bolj zavedati, kaj pomeni živeti z redko boleznjo. In zato ste se seveda tudi odločili, da postanete dejavni tudi na sistemski ravni, da se oglasite na Ministrstvo za zdravje s pobudo za aktivni angažma in tudi seveda vključitev civilne družbe v sprejemanje vseh strategij, zakonodajnih možnosti in rešitev na področju redkih bolezni. Kako daleč ste že vzpostavili stik z ministrstvom? Mi drugače smo v stikih z Ministrstvom za zdravje, ker so različne točke, torej različna področja, kjer smo že izpostavili pobudo, recimo vzpostavitev nacionalnega registra za redke bolezni, kar pričakujemo, da se bo uresničilo. Torej, kar se tiče presejanja novorojenčkov, smo na točki, kjer jim bomo to pobudo tudi uradno posredovali. Zaprosili, da se skliče na to temo nek razširjen sestanek in da dejansko se sprejmejo te smernice, kako naj bi se to v prihodnje odvijalo. Vsekakor je pa potrebno, da so zraven poleg stroke vključeni še ostali, torej zagovorniki pacientov, zagovorniki otrok, torej strokovnjaki s področja etičnega vidika in ostali deležniki.